Cime gre, Cime, še vedno Cimerotič in izenačenje. Sebastian Cimerotič 1-1 v 63. minuti, se vse začenja znova. Takole se veselijo navijači Olimpije na tribunah športnega parka. Za glavo se tam obklopi pred klopjo Domžal, drži Vlado Badžim, kar ne more verjeti, kakšen gol so prejeli njegovi varovanci. Odlična poteza najprej Škerjanca, potem pa je Da Silva zaposlil Cimerotiča, ki je takole ob povsem neodločnem Darku Topiču prišel vendarle do žoge, potem ko se je zdelo, da je že v izgubljenem položaju, in na to rutinirano strelom po tleh premagal Nejca Vidmarja za izenačenje na 1.